za nastanek novih piv večkrat nastanejo čisto slučajno, ali so mogoče moment ob sprehodu skozi proizvodni proces. Včasih je to tudi rezultat timskega razmišljanja, včasih se potegnejo iz arhiva stare recepture in se modificirajo, iščejo se novi trendi na trgu in pa predvsem se sledi povpraševanju oziroma pivskim navadam, ki jih imajo kupci. Že samo ime pove, da gre za drugačna, posebna piva, ki zahtevajo dodatno pozornost, tako v postopkih kontrole, kot tudi v sami proizvodni piva. Kot rada večkrat poudarim, je pivo živa stvar. In zato je treba spremljati njegovo zgodbo od začetka pa do kozarca. In ko v pivovarni zaslutimo, kateri tipi bi bil primeren za naše zveste potrošnike, se usedemo skupaj, razvojni oddelek, proizvodnja, tehnologij in izoblikujemo okus, ki se nam zdi najbolj ustrezen. Na koncu se celotna ekipa usede skupaj, poskusimo pivo in ko ugotovimo, da je to tisto, kar smo si zaželeli, se za nas zgodba konča, za ljubitelje laškega piva pa šele začne.